Predstavitev tehničnega stanja vozila Škoda Octavia z letnikom izdelave 2018 ter za 118 tisoč prevoženimi kilometri. Zadnji spuščni lonec je odlično ohranjen. Zadaj levo vzmet ter blažilnik, obe komponenti sta v odličnem mehanskem stanju. Zadnja prema je nepoškodovana in je odlično ohranjena. Zadaj desno vzmet ter blažilnik, obe komponenti sta v odličnem mehanskem stanju. Rezervoar za gorivo je odlično ohranjeno, nepoškodovano. Zaščite pod vozilom na levi strani so nepoškodovane. Prav tako zaščita pod vozilom na desni strani je nepoškodovana. Zaščita pod motorjem je odlično ohranjena. Spredaj levo, končnik, manšeta, vzmet ter blažilnik, vse komponente so v odličnem mehanskem stanju. Prav tako spredaj desno, končnik, manšeta, blažilnik ter vzmet, vse komponente so v odličnem mehanskem stanju. Spodnji del sprednjega odbijača je odlično ohranjen. Vozilo je opremljeno z letnimi pneumatikami Dunlop z letnikom izdelave 2022 ter z 6 mm profila. Sprednje levo platišče je odlično ohranjeno, brez poškodb. Prag na levi strani vozila je nepoškodovan. Zadnje levo platišče je odlično ohranjeno, brez poškodb. Spodnji del zadnjega odbijača je odlično ohranjen. Zadnje desno platišče je odlično ohranjeno, brez poškodb. Prag na desni strani vozila je nepoškodovan. Ter sprednje desno platišče je odlično ohranjeno, brez poškodb.